Kako nepredstavljivo je razpoka šla svojo pot. Naj grem tudi jaz, ali pa prehodim isto vejnato smer, da bomo skupaj okusili, kot na najboljšem simpoziju, z diodnjo, pišalmi in bobni, kako se lovi svetlava vseh tisoč kotih, ko govoriš. Telefonski pogovor začetam, ko višnje zalijo in jih nimam časa priti obrat. Tako gre tole stvari. Postajam svoj oče, koščica, drevo in koščica. Moje besede nosijo šume in praske. Težko je zreči vse hkrati. Kako si, kaj praviš? Sem kako in pravim kaj. Poskrbi za otroke, povej bistvo, pazi na čas. Potem se skreče, zveza se trenutku prekine. Telefonski kamer za cilj stoji sredi nekaj svetlika. Kako se ti tega čisto ne reči?